Gospod Branko Tomožič, državni svetnik, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Kar nekaj let ste že predstavnik kmeta v državnem svetu. Kako bi opisali vaše dosedanje izkušnje in ključne dosežke v tem organu? Ja, kmetje imamo res dva predstavnika. To se pravi, kot delodajalci, delojemalci imamo kmetje dva, obrtniki, samostojni podjetniki. Tako bi rekel, da smo potrebni, ker tu je državni svet je predstavnik civilne družbe, kjer nas je 40 iz različnih sfer. Po drugi strani se pa v državnem svetu ukvarjamo z točno tisto problematiko, ki jo zastopaš. In toliko manj politično. In dokaj bolj strokovni stvari so, ker tudi, če lahko rečem, vso zakonodaja, ki gre skozi nas, naše sito, ali so tu sociala, ali tu kultura, ali so lokalni interesi, ali infrastruktura, ali pa kmetijstvo, imamo mi zelo dobre strokovne sodelavce, ki nas zelo podprejo. Mi zmeraj imamo pred, bi rekel, razpravo v smislu stroke, ne pa v smislu politike in zato so potem tudi vse naše potem zaključki priporočila državnemu zboru, kar podlaga za diskusijo v državnem zboru. To se pravi, nujno potrebni, ne kot nekateri govorijo, da državni svet je nepotreben, zelo potreben. In tretja glavna stvar je pa tudi, ko se z nekaj stvarmi ne strinjamo, lahko vložimo veto. Zdaj naš predsednik se bori, da bi bilo tu četrto branje, kar bi bilo po svoje dobro, da bi tisti zakon, tisti člen ali tisti odstavek lahko popravili in potem zakon šel naprej v veljavo, ne pa kot zdaj z vetom nobena vlada ali pa nobena opcija, ki vodi politiko v državi, se ne strinja z vetom in potem preglasuje. No, kar v preteklosti, v prejšnjem mandatu smo kar nekaj z vetom uspeli ustaviti, in tudi sedaj smo z vetmi opozorili na določene težave, zakon o zbornici, zakon o zaščiti živali, sedaj je ta zakon o spremembi državnega praznika vrnitev ali priključitev k matičnosti. Tako da pravi, da državni zbor diha bolj ljudsko, bolj interese ljudi. In če se vrnemo nazaj na vaše področje, se pravi kmetijstvo, kako ocenjujete trenutno stanje v slovenskem kmetijstvu, kakšni so tisti ključni izzivi, s katerimi se slovenski kmetje spopadajo? Ja, v kmetijstvu je kar težko. Ne? Zdaj je res ta globalizacija, globalisti, ki pritiskajo, da bi ljudje jeli to industrijsko hrano, kjer so proti lokalni, pridelani, domači, mi se pa borimo, kupujemo domače, kupujemo sami sebe, skrbimo za svoje podeželje. Recimo, jaz sem bil tisti, ki sem pred 14-15 letmi na Kmetijsko-gozdarski zbornici predlagal, da začnemo kampanjo Kupujmo domače. To je bilo bolj konkretno. Kasneje se je pojavilo, so začeli trgovci govoriti o domači hrani, no kasneje tudi država je povzela te stvari. Ne? Ker nekateri mislijo, da se v Evropski uniji to svoboden trg, s tem se moramo ukvarjati, napaka. Mi moramo imeti, ker hrana je osnovna celica ali pa osnovna materija, ki jo bi morali še kako spoštovati. Prehransko varnost in samooskrba. Samooskrba pa vemo, da nam je padla zelo močno in tukaj v državnem svetu se res močno zauzemamo, da bi čim bolj vplivali na sprejete zakonodaje. Samo jaz sem eden redkih, ki sem nasprotoval strateškem načrtu skupne kmetijske politike, ki je bil poslan v Bruselj, takrat gospod Podgoršek. Jaz sem rekel, je škodljiv za Slovenijo, ker v vseh teh okoljskih ukrepih in ta zeleni prehod, ki bo uničil prehransko varnost, je po svoje pripravljen tako, kako bomo pridelali manj, nekako zadosti. Ne? In to je ta problem, da ta zeleni prehod, ki ga peljo, to je moja osebno, to je agenda, kako tudi Evropo staviti na kolena, da bomo prehransko odvisni od multinacionalk, od te industrijsko pridelane hrane, ki vemo, da ni zdrava, da z tega bo tudi polno bolezni. In državni organi, država, ministrstvo, predsednik vlade ali pa sploh ne igrajo tista pravega pomena, da bi ljudem nudili tisto, kar je potrebno. Zdravo, hrano, lokalne pridelave. Ker gledajte, če bo prihajala hrana z multinacional, ki se prideluje v velikih količinah, na velikih monokulturnih zemljiščih, je ta stvar tudi zdravje škodljiva, po drugi strani pa temu mi ne moramo konkurirati. In naša pestrost, zelena dežela, zelo lepa pod Alpami, kot govorimo, zdaj se nekako izvaja tudi pri nas neka agenda uničevanja podeželja. To je pa najhujši, posebno visokogorske kmetije, kjer širimo zveri
zvir, volk, medved in človek ne more stati skupaj, ker sta si konkurenta in se je opuščanje, ne samo ekonomsko opuščanje, opuščanje tudi z predvelikih zveri, ker enostavno v visoko gorju so drobnica, pašna reja krav dojil in ne nazadnje, pa tudi divjadi je preveč. Mi to opozarjamo že in tukaj smo imeli kar nekaj predlogov za zakonodajo, celo komu kasneje ustavne presoje, da se spoštuje kmeta. 71. člen lepo govori, da moramo skrbeti, da v Visokogorju kmetije ostanejo, ker tu je poseljenost. In če grem še en stavk nazaj, 20-30 let nazaj vsaka visokogorska kmetija imela te majhne parcele v odnaznenih terenih. Nivo za krompir, nivo za zelenjavo, nivo za malo pšenice, ajde, rži, ječmena. Tega ni več, ker je tako močno divjad prisotna, da tu se poje. In zdaj so samo še travniki, monokultura, kar ni dobro. In tevi zeleni, sem pravim, da zbot norci, ne, ker iz tretjega štuka v bloku v Ljubljani, diktirajo prehransko varnost, samo skrbo. Nam stavijo razne pogoje ali pa ukrepe, ki so proti pridelavi hrane, je tu noro. In jaz že nekaj zajedaj govorim, mi nimamo predsednika vlade, ki bi razumel, da je hrana osnova. Ko se meje zaprejo, takrat bomo lačni. Dotakniva se teh težav sobivanja z divjadjo, ki ste zaomenili. To je ena izmed konkretnih tematik, kot ste predajali. Imate priložnost v državnem svetu, ker ste predstavniki kmetov, se ukvarjati s konkretnimi tematikami. Več stika imate s samim terenom. Kaj menite, da bi tukaj potrebno bilo ključno urediti, tako kar se tiče odškodnin, kot tudi verjetno omejevanje samega števila divjadje? Mi smo dali pomen, silimo Nemčija, zakaj propada gospodarsko. Tukaj je dala zelenimu, zelenim tako moč, da so uničavili termoelektrarne, nuklearke, da zdaj kupujemo poceni avte iz Kitajske, iz Amerike, namesto da bi svojo tehnologijo zaščitili. In zato smo v krizi. Evropa je v krizi zaradi zelenega prehoda, ki uničuje vse tisto, kar smo v Evropi bili dobri, ki smo bili močni. In pri nas tudi puščamo raznim par peščici tem zelenim. Vemo, da za zelenim prehodom se nekako pretaplja 230 milijard svetovno. Ne? In teh 8%, ki Evropa onesnaži svet, ne bomo rešili, če bomo mi ta oglično tis zmanjšali. Ha moramo v Aziji, ha moramo v Ameriki, ha moramo v Afriki. Ampak problem je preko tega, te agende, kako je zmanjšati pridelavo hrane in biti odvisen. In če živa na divjati in zveri, sobivanje. Mi smo nikoli rekli, da smo proti volku, proti medvedu. Da, ampak v količinah, ki so za naše podeželje, spremljive. Lete, volk ni bil nikoli v alpskem svetu. Volk je zmeraj bil kočevska, notranska, kakšenkrat se je kje v Trnovski gozd prikotalil, ampak zmeraj populacija bila majhna. Zdaj pa celo evropska sredstva pridobujemo, da ga širimo v Alpe. V Alpeh ali bo volk, ali bo drobnica in pašništvo, ali bo turizem, ali ga ne bo. Ker če bo zvir, volk, se naselila prekomerno, bo tudi turizem se ustavil. Tudi, ali bomo hodili z varnostniki čez par let v Visokogorje? Žal ne. No, in divjad je treba nujno zmanjšati na neki vzdržen stalež, kjer ne bo veliki škod, kjer bo še zmeraj divjad prisotna. In, redite, te zveroljubci, ja, eni so za volka, eni za srno, eni za medveda. Ja, zakaj ne bi imeli nekatere kozlička, ovnčka, jagnje, pa žebička. Tu se zveri trgajo, ampak tu ni važno. Ne? Tudi na podeželju imajo na kmetijah kar hude težave z otrokmi, ko vidijo, da volk raztrga njihove ljubljene živali. Razumete? To je ravno tako, kot da bi nekemu sprehajalcu volk raztrgal psa. Ne? Bil cel škandal, ampak nam, gospodarske, živali pa. In to je ta problem, da mi nimamo modrih voditeljev, ki bi to držali v nekem sorazmerju. Zdaj vemo, da divjad mora biti. Ampak gledajte, mi smo doma vinogradniki. Dokler smo imeli eno srno v vinogradu, je bilo malo poščipano, majhna škoda, srna mora biti. Ja, če pa prije, pa 6-7, ti pa spomladi, ko so taki poganki, ti kar počisti. In škoda grozna. Ne? Ali pa divje prašiče. Koliko smo se mi martali v državnem svetu? Zaradi nas smo začeli prašiča divjega tako krčiti. Po drugi strani smo tudi zaradi nas dušilce, pa tudi zaradi naše zahteve so potem tevi nočni markeri. Ne? Ampak vse tu ni tla oblast dati
soglasje. Vemo, da je v parkih okrog Dunaja, okrog Minhna, vse to streljajo že toliko cajta z dušilci nočnimi, da ne vznemirijo ljudi, sprehajalcev. Pri nas pa kar se ne da nekako pametno gospodariti s temi stvarmi. Skozi pogovor ste že nekakrat omili, ne, da raznorazni predpisi, tudi ki so posledica verjetno zelenega prehoda, za kmeta predstavljajo številne omejitve, na nek način tudi omejujejo njegovo lastninsko pravico na kmetijskih zemljiščih. O tem in gozdovih, tudi o tem ste razpravljali tudi na posvetu, na tem posvetu ste imeli precej pomembno vlogo, vodili ste ga tudi. Kje vidite tukaj ključno težavo? Ja, gledajte, problem, ko se sprejema zakonodaja v Sloveniji že recimo samo samosvojitve, je tudi v predlagani zakonodaji piše, ali bo zakon plival na proračun. In normalno se napiše ne, ali pa bo in tako naprej. In vsa ta zakonodaja, ki se sprejema na račun tudi zelenega prehoda, varovanje narave, nikjer ne piše, ko se da kmetom omejitve, tako ali drugačne, da bo vplivala na proračun Republike Slovenije. In sedaj prav ta posvet je bil namenjen temu, da počasi vladi, zakonodajalcu, državnem zboru, mora pisati, ko ti nekomu nekaj omejiš, ali je to zaradi javnega značaja pravice posameznika, je treba opredeliti, če to javnega pomena, potem je treba v zakonu pri neki omejitvi dati tudi odškodnino. Sedaj pa tega ni. Ne? In recimo omejitve imamo v gozdarstvu, imamo omejitve pri varovanih gozdovih, imamo območja trajnega travinja, imamo nature 60%, potem imamo vodne pasove. Vse tu so predpisi in če govorimo pa ukrepi, vse ukrepi, ki jih je skupna kmetijska politika nekako narekuje, so potem podprti finančno. Ampak gledajte, kam gremo mi. Te ukrepi so tako narejeni, da ko sem bil jaz mlad agronom, so me učili, kdaj moram kositi, da bo vrednostna krma bogata, zakaj tako kositi, koliko gnojiti. Sedaj pa se mi prilagajamo ne več, da bomo neko rentabilnost naredili na kmetiji, ampak kdaj bomo čim bolj kasno kosili, zaradi metuljčkov, zaradi tičkov. In ta krma je brez vrednosti, hranilne. In mi gremo zdaj nazaj, mi gremo, jaz pravim večkrat v ne vem, kaj bi rekel, stoletno nazaj, ker niso vedeli, zakaj in kako je treba krmiti živino. Ne? In tu so nore stvari. Tukaj pa opozarjam, da premalo strokovne inštitucije, kmetijski inštitut, fakultete, premalo so proti takemu gospodarjenju z naravo, ker potem vemo, da bomo še bolj padli v samo skrbi prehranske varnosti in da je to škodljivo. In na zadnje, kmet je nerentabilen. Ker ti, če pokosiš v pravem času, potem imaš možnost tudi dobre krme in potem prirasti, ali to mlečna proizvodnja, ali so prirastki. In vsi te ukrepi so narejani, recimo, brez raven teve območja z pitno vodo, tam se nekje zdaj že pripravljajo odškodnine, nekje so že, dočim pa ostale bi pa morali ravno tako biti. In potem, kot sem rekel, je treba povedati, ali je to javnega pomena, če javnega pomena mora biti odškodnina. Ne, da bomo zdaj kar prišli odškodnina, treba vse to dokazati. In tu bo ta posvet namenjen, da treba... zakaj se mi moramo boriti za ustavne pravice? 33. člen, 67. člen, 71. člen ustavi govori lastnina, zakaj kmetijstvo, varovanje narave in vse tako naprej. Kdo je pa varoval naravo do zdaj? Kmetje. Ker so jo skrbno kultivirali, ker jo skrbno ohranjali. To se pravi, če smo kmetje zdaj govorim, 100 let slabo kmetovali, ne bi bilo več ptičev, ne bi bilo več metulj in teh neumnosti. Ampak zdaj so se tevi DOPS in vse te skupine tako močno prisestale, po drugi strani pa politika nora, ker tem ljudem daje neko moč in mislijo, da zaradi tega bodo pomembni in da bojo na oblasti. Na konci pa škodijo sebi in družbi in narodu. Vse kmetje smo tisti, ki smo varohi narave in skrbimo za naravo, da je obdelana. In ne nazadnje, gledajte, če gremo 100 let nazaj, smo imeli, pa manj kot 100 let, smo imeli 34% gozda, zdaj imamo pa skoraj 70. Ne? In naša narava je toliko biotsko raznolika, toliko pestra, toliko bogata sem, da je noro, da mi razmišljamo, da ne smemo kositi, da ne smemo ono. Gledajte, en tak primer, v vinograda se stavi zdaj une hisce za gnezdenje, sem pridobiš neki ukrep in dobiš, ne vem, 100 ali 200 evrov po hektari, ali pa gor TVT, lesene, da
pride gor ptič, da se usede in gleda. Okrog naših vinogradov so drevesa, so grmičevje. Mi nimamo 100 hektarske, 200 hektarske monokulturne vinograde, kot je Francija, kot je Nemčija. Tam jaz razumem, da tu treba. Pri nas morda je največji vinograd je bil včasih v Bilenskih Gričih, ki je bil 50 hektarjev ali pa na Koprskim. Me razumete, naša narava je zelo zdrava in zato bi jaz rekel, sem že večkrat rekel in tudi tukaj opozarjam v državnem svetu, da morda par ukrepov bi lahko mi povzeli od Evropske unije, to je kolobar, to je OMD, se pravi območje za težimi predavi, da ne bo tam kmetje ostali, ker gledajte, če se tu zdaj širi, potem manjša, je zmeraj manj bo narava obdeljena. In ne pa vse tisto drobljenje, kdaj lahko, kdaj boš kosil, kdaj boš oral, kdaj boš sejal, da si tu nekateri nestrokovnjaki nam predpisujejo, to je noro. In tu je, jaz sem rekel, da Evropska unija bo padla lih na kmetijski politiki, prerasle, ker je zdaj, tu je že toliko vse predalčkano, nadzorovanost preko satelita, ta sopotnik, da ti točno pojo, kdaj si oral, kdaj si kosil. Kmet gre orat približno ve, kdaj. In tudi, če je recimo na Vipavskem, ki burja, vej, da nasmejati jeseni, da bo šel tam nekje januarja, ampak če ti nekdo pa predpisuje, se moraš pa temu iz fotela, iz Brusla, reče, tu so nore stvari. Temu se v državnem svetu dokaj upiramo, tudi zdaj smo dali pobudo, da ne sme Zavod za gozdove po službeni dolžnosti upisati zaraščanje kmetijske površine ali pašnika v gozd, ampak mora biti lastnik vsem obveščen. In zakon pravi, da mora biti obveščen, ampak tega oni ne delijo. In zdaj so obljubili, da bodo tu upoštevali. Ker, in potem sem tudi zahteval, da nasprotno, če kmet zaprosi tu zaraščanje zemljišče, ki je zdaj podpisano že v gost, prej bilo pa kmetijsko, bi rad naredil pašnik, bi rad naredil travnik, bi rad naredil vinograd. Ne sme, mora elaborat narediti. Zakaj elaborat? Vse, če so oni tu upisali, bi lahko izpisali, ker tu nekoč bilo. In druga stvar, država bi mogla strmeti, da bi imeli čim več kmetijske zemlje. Mi imamo 800 kvadratnih metrov po hektari, evropske države imajo 1300 kvadratnih metrov površine na prebivalca, pri nas pa tu pada. In če bo ta trend ne odnosa, jaz pravim, ne ministra za kmetijstvo, prvega, tu je pa predsednik vlade, on mora vedeti, kaj se dela in kaj se ne. Moram pa reči, da v zadnjem času predsednik vlade ni imel posluha. Povejva še nekaj o oceni ustavnosti zakona o gozdovih, ki ste jo podprli v državnem svetu. Katere so tiste določbe, ki se vam zdijo nekako najbolj sporne? Ja, mi imamo kar, na tem posvetu je bil tudi ustavni sodnik, bivši profesor dr. Cilj Ribičič, ki nam je tudi napisal preko zbornice določeno ekspertizo in nas nagovoril, da moramo zaščiti svojo ustavnost, žal preko ustavnega sodnišča, on je rekel, da je kar veliko zakonov neustavnih, ampak mi smo začeli z enim zakonom in to je zakon o gozdovih, tu se pravi tudi pravilnik o upravljanju z gozdovmi in uredba o zaščiti varovanih območij in tudi ta lovsko-gojitveni načrti. Ne. Kmetje nimajo vpliva direktnega na te stvari, pa zakon govori. Ne. Zdaj bomo mi to ustavnost nekako naslovili na ustavno sodišče, da zahteva, da protiustavne elemente, ki so v zakonih, nekako se odpravi v roku enega leta. Država je dolžna, ali pa zakonodajalec, v zakonu napisati, da vse te spremembe, recimo če na Triglavski narodni park ne sme sekati, ampak mora vse lastnike povabiti, z njimi razpravljati, ki se lahko strinjajo, lahko se ne strinjajo, ali pa dati odškodnino. Ker če jaz ne smem sekati, to se pravi, da sem plačujem vse dajatve, katastrskih dohodek, ki vpliva na vse dohodninske lestvice, na vse drugo socialno zakonodajo. Ravno tako območja travnega travinja, ne smeš preorati, jaz sem čez zadnje 5 let nisi oral, ne smeš več. Tu so neustavne stvari. Ampak zdaj smo začeli s tem zakonom in mislim, da smo pravilno nastavili, da le tako treba država naj dokaže, zakaj je tu javni interes in če je javni, mora priti do odškodnine. In morda natura, ki je zdaj 60% zemljišča v naturi, bo treba najbrž še zmanjšati, ne glede, kaj Bruselj misli. Ker veste, ko se hodijo naši birokrati pogajati v Bruselj, ne vejo, kaj hodijo in samo kimajo. Mi bi mogli imeti prej doma kliringe,
prereči z vsemi deležniki, da to ne, to pa ja. Ker znajo pa naši birokrati zmerjeno stvar povedati. Brusel zahteva, ni res. Brusel da priporočila, Brusel predlaga, če se pa pri nas močna vlada reče, oprostite, to se pa mi ne gremo. Gledajte Orbana, kaj reče, tega se pa mi ne gremo. Ker če ne zastupimo, ponavljam, kaj je samooskrba, prehranska varnost, bomo jutri lahko lačni. Ker zmeraj pride lahko do naravnih nesreč, lahko pride do zaprtja mej, ker vsaka država poskrbi zase. In povem en primer, 10 let nazaj je zmanjkal sladkor v Evropi, zaradi tega, da so dvignili ta velike sistemi, ceno, nobena evropska država ne imeli dala. Cukor. Se, ljudje niso vedeli, ker tu je vlada v zadnje postorila, Srbi so nam potem prodali sladko. Tako da ne si mislili, da bo kdo kaj komu pomagal. Najprej bo skrbel vsak zase. In to je tudi prav. In modri ljudje so večkrat že povdarili, da je treba biti v določenih delih samo oskrben, tudi energetsko ali pa prehransko, tu, voda. Tu so neke ključne stvari, ki na njih premalo damo pozornosti. Ne nazadnje pa na vse načine, in vse narejeno, kako uničiti in izničiti. In jaz večkrat rečem, da nekateri slovenski v politiki ali v teh družbenih sferah delijo za tuje globaliste, tuj kapital, namesto bi skrbili za narod. Kar nekaj zelo konkretnih tematik, tako širših, seveda strateških, ampak konkretnih tematik ste omenili z področja kmetijstva, na katerem delujete v okviru državnega sveta. Kaj na podlagi povedanega menite? Ima dejansko državni svet tudi vpliv, vlogo, da spreminja konkretne politike, da lahko vpliva, ali bi bilo morda potrebno še kaj postoriti na ureditveni ravni, da bi bil ta vpliv še bolj konkreten? Ne. V enem delu lahko opozarjamo, v zakonodajnem smislu lahko damo svoje pobude. Potem tudi, kar imamo določena poročila, tudi dajemo svoje pomisleke ali predloge, ali pa tudi pohvale. Vse neke stvari so dobre in jih tudi pohvalimo. Ima, ampak hvala Bogu, saj tu imamo. Do pa je. Glejte, da so fakultete KIS, kar tiho, pa če zbornico se duši, če ne boste pridni, bom kinemo denar. Zato ni bilo določenih protestov. Zumite, to je napaka, namreč da bi politika, posebno ministrstvo za kmetijstvo, spodbujala ljudi, ki drugače razmišljajo, ki vidijo drugače, da je stvar. Ne, ne smeš nič reči, ker gledajte, jaz sam imam probleme, da ko neke stvari premočno izpostavim, je tako inšpekcija na domači kmetiji. Ne, to je noro, da se tega gremo, ampak tega se gremo. In mi smo imeli tudi večkrat problem uvoza, nelegalnega uvoza hrane. In smo tudi večkrat opozarjali, tudi dokazovali in tudi imeli prav. Ne? In tudi opozarjali, ali vsa hrana, ki prije z uvoza, je kontrolirana. A je v mejah naših standardov. Se viste, koliko od poklicu je. Ampak to je v glavnem hrana iz tujine. Slovenska hrana je zelo malo od poklicov. Vse spremljamo, ne? In mi bi rekel, da prav državni svet je zelo močno pritiskal, vsako leto imamo 1 do 2 sej, prav zaradi tega. Ker s tem, če ugotavljamo, da je hrana tuja slaba, zdrava, onesnažena, potem potrošni kupec bo ja več segel po naši hrani. In če sega več po naši, bo tudi kmetijstvo in podeželje obdeljeno in poseljeno. Za konec tega najenega pogovora, kaj bi svetovali mladim kmetom, ki se morda odločajo za kmetovanje, je prihodnost vendarle v pridelavi hrane, v obdelavi domače zemlje in kakšno popotnico bi podali torej za prihodnost kmetijstva? Če hočemo mlade zainteresirati, mora država ponuditi zdravo okolje. Zdravo okolje pa pomeni, da je razrez med kmetom in trgovino pošten, ne pa da je prvi v rigi je zmeraj prikrajšan. Kmet mora dobiti določen dohodek, da preživi sebe, ne s neko majhno kmetijo, ampak tako sredno urejeno. In je perspektiva, je lepo delati, vendar, ampak tu je premalo. Kmet mora imeti primeren dohodek, ker mladi kmet se primerja z ostalimi kolegi, prijatelji, ki delijo po 8 ur, morda 10, ki malo bolj zahtevne službe, na kmetiji se pa dela cele dneve. Jaz gledam mojega sina kot mladega prevzemnika, tu dela cele dneve. Ženo skupaj, jaz jim pa pomagam. In noben noče zastopiti v tej državi politiki, da je še eno delovno mesto, ki ni prikazano na kmetiji, stari starši pa otroci. Veste, koliko so otroci že vpeti mladi, sem bil jaz, pa moj sin, zdaj že vnuke gledam, koliko oni pripomorejo za to, da lahko kmetija preživi in živi. Ne? Je bodočnost,
vendar vidim, da se mladi ne odločijo prav zaradi tega, ker okolje ni dobro in še zmeraj ne znamo cent slovenskega kmeta. Jaz sem enkrat v Avstriji, ko je rekel minister, rekel, hvala kmete, ker za vas jemo zdravo hrano, imamo čisto okolje, urejeno okolje, pitno vodo, ker hvala, da vas imamo. Tega po Sloveniji bo težko slišati, ker mi smo še zmeraj v tistih starih časih, ko je bil kmet zasamovan in ne bo si ga treba. Gospod Tomažič, najlepša hvala za vse povedano in za ta pogovor. Prosim.